Dobro dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Gledate novice na Novi 24 TV, z vami sem Janez Hočevar. V noči na petek in v petek dopoldne bodo Slovenijo zajele obilne padavine s krajevno močnimi nalivi in zaradi tega je Agencija Republike Slovenije za večji del države izdala rdeče vremensko opozorilo, ki bo veljalo predvsem za severovzhodni, severozahodni in jugozahodni del države, zaradi vetra pa le za severozahod in jugozahod. Kot opozarjajo na Arsu, so možne poplave večjih razsežnosti, reke lahko poplavljajo tudi na območjih, kjer poplave niso pogoste. Verjetni so zemeljski plazovi, prav tako pa tudi motnje pri oskrbi z energijo in pitno vodo. Več pa v izjavi. Scenarij, ki ga vidimo zadaj, je za slovenske gozdove eden od najhujših scenarijev. Dobro vemo, tako so že hidrologi povedali, tla so že namočena, razrahljana že od julijskih vetrolomov. Veter, ki se napoveduje in deževje, seveda lahko povzroči nove vetrolome. Zato apeliramo na srce vsem obiskovalcem, da se od danes večer ne hodi v gozdove. Od danes večer se prosim izogibajte gozdov, tako rekreacijsko pozivamo pa tudi vse delavce v gozdovih, da jutrišnji dan opustijo kot delovni dan v gozdovih, zato ker glede na razsežnost vetra, ki ga tudi ne moremo natančneje določiti, na katerih površinah bo najmočneje udaril, lahko pride do hudih poškodb in pa seveda smrtno nevarnost v gozdovih. Moramo opozoriti, tako kot na vodah poteka v gozdovih trenutno tudi sanacija v polnem razmahu. Približno smo spravili že 20% lesne mase, ki se je v gozdovih podrla v julijskih vetrolomih. To pomeni, da imamo še ogromno lesne mase, ki leži v slovenskih gozdovih. Zato še posebej apeliramo na tiste, ki imajo še mehanizacijo v gozdovih in je ta možnost, da odmaknejo z vseh rampnih prostorov, kjer trenutno skladiščijo les v gozdovih, vkolikor so to na območjih nekaterih hudournikov, da le to umaknejo še danes pred večerom. No, v pripravi je že odredba za dvig pripravljenosti celotnega sistema. Upam, da ne na celotnem območju, smo konkretno še s kolegi dogovorili Slovenije. V tej odredbi bo seveda zajeta tudi nek določeno število pripadnikov slovenske vojske in pa v tej odredbi bo tudi priporočilo občinam, odnosno lokalnim skupnostim, da tiste plazove, ki ogrožajo obstoječe plazove seveda, ki ogrožajo že zdaj objekte ali pa pomembno infrastrukturo, posebej opazujejo in po potrebi seveda prožijo tudi alarmni sistem. Ta alarmni sistem je bil v pretekli ujmi avgustovski prožen velikokrat in ocena naša, čeprav analiza ni bila še narejena, je bila, da je tudi to pripomoglo k temu, da smo imeli relativno malo ali pa nobene žrtve neposredne. Tako da upam in pričakujem, da bodo ljudje tudi tokrat upoštevali vsa naša opozorila, vseh tistih, ki tukaj se danes pojavljamo ali pa se bodo še pojavljali in pa tudi tistih na terenu, ki je edini cilj vseh nas je, da zmanjšamo škodo, apsolutno pa da preprečimo izgubo človeških življenj. Grozeči plaz v Strugah pri Lučah, katerega del je včeraj zgrmel Savinjo, se je po besedah župana Luč Klavdija Strmčnika po noči premaknil za še 10 metrov. Dogajanje na plazu, ki je nastal po avgustovski vodni ujmi in posledično zožil celotno strugo reke Savinje, so vso noč opazovali gasilci. Že včeraj so obvestili tri družine, ki so od plazu oddaljene 1 kilometer, naj bodo pripravljene na evakuacijo, a slednja doslej ni bila potrebna. O sprožitvi dela plazu je bila obveščena tudi direkcija za vode, njeni predstavniki in geologi pa so že prisotni na mesto posutja. Prizadeti krajani Strug jutri pričakujejo strokovnjake, da jim posamezno predstavijo, kako sanirati v ujmi poškodovane objekte. Pojasnili jim bodo tudi, kako bo potekala cenitev poškodovanih objektov, na podlagi katere se bodo potem ljudje sami odločili ali se bodo preselili, vložili sredstvo na domestno gradnjo oziroma se odločili kako drugače. Na zboru krajanov Letuša v občini Braslovče bodo danes strokovnjaki predstavili podrobnosti selitve prebivalcev letuškega levega in desnega brega Savinje na nadomestno lokacijo v Rakovlje. Gre za preselitev okoli 150 hiš, ki jih je močno prizadela avgustovska vodna ujma. Kot obljubljeno na regijskem obisku vlade v Savinjski regiji prejšnjo soboto bodo krajani prijeli dodatna pojasnila stroke, ki jo bodo zastopali Boštjan Šefic, Rok Fazarinc, Andrej Šter, Blaž Dolinšek in Lučka Kajfež Bogataj glede selitve na novo lokacijo. Znano je sicer, da del krajanov Letuša selitvi nasprotuje in se med drugim zauzema za ustrezno ureditev brežin reke Pake in Savinje.
Po odmevnem pričanju nekdanje notranje ministrice Tatjane Bobnar pred parlamentarno preiskovalno komisijo glede vmešavanja v delo policije in drugih pristojnih državnih organov, so iz policije sporočili, da vodijo predkazenski postopek, po zbranih obvestilih pa bo o ugotovitvah obveščeno pristojno državno tožilstvo. Bobnarjeva je v ponedeljek povedala, da je bila deležna nedovoljenih pritiskov premijeja Goloba glede kadrovanja vladi naklonjenih oseb in čisk domnevnih janšistov. Po njenem prepričanju je šlo za nedopustna in nesprejemljiva ravnanja, ki se jim ni uklonila in je zato izgubila Golobovo zaupanje. Policija je glede vprašanja, ali so bili seznanjeni z domnevnim vmešavanjem premijeja v delo varnostno obveščevalnih služb, konkretno naj bi šlo za zakasnitev aretacije ruskih vohunov, da ta ne bi zasenčila referendumske zmage, odgovorila, da so o tem izvedeli iz medijev in da bodo zaznane informacije spremljali. O omenjenih očitkih so se oglasili tudi na vladi. Direktor Slovensko obveščevalne varnostne službe Joško Kadivnik je na današnji seji Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb slednje zavrnil kot neresnične. Sova je aktivnosti načrtovala v sodelovanju z Nacionalnim preiskovalnim uradom, decembrski datum aretacije ruskih vohunov pa je bil izbran iz operativno-taktičnih razlogov. Neizbrani kandidat za generalnega direktorja policije Boštjan Lindav ni izvajal nedovoljenih vplivov ali pritiskov na uradniški svet oziroma posebno natečajno komisijo, ki je presojala primernost kandidatov, je ugotovila Komisija za preprečevanje korupcije, ki preverja še sume drugih kršitev pri imenovanju šefa policije. Spomnimo, sum nedovoljenih pritiskov je KPK prijavila posebna natečajna komisija za izvedbo posebnega javnega natečaja za izbiro generalnega direktorja policije. Kot pritisk je razumela dopis pooblaščenca enega od kandidatov za generalnega direktorja policije Boštjana Lindava z očitki, da Senad Jušić ne izpolnjuje vseh pogojev za to mesto. KPK je pojasnila, da omenjene navedbe niso takšne vrste, ki bi jih lahko opredelili kot kršitev integritete oziroma ravnanja, ki so v nasprotju s pričakovanim delovanjem in odgovornostjo posameznikov pri preprečevanju in odpravljanju tveganj, da bi bila oblast, funkcija, pooblastilo ali druga pristojnost za odločanje uporabljena v nasprotju z zakonom. Zato je KPK sprejela vmesne ugotovitve, s katerimi je postopek glede sumov nedovoljenih vplivov ustavila. Je pa Lindav že prejšnji mesec na upravno sodišče vložil tožbo, s katero izpodbija izbirni postopek ter hkrati sodišču predlagal začasno zadržanje odločitve o imenovanju Jušića. Nad večjim delom Evrope je obsežno ciklonsko območje, nova vremenska fronta pa je zahod stare celine dosegla in se hitro pomika proti Alpam in severnemu Sredozemlju. V višinah priteka k nam z jugozahodnimi vetrovi razmeroma topel in vlažen zrak. Vremenska obremenitev bo danes popuščala. Danes bo na zahodu pretežno oblačno, v hribovitem svetu lahko pade kakšna kaplja dežja. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 20 stopinj Celzija. Ponoči se bo dež na zahodu okrepil in postopno zajel vso Slovenijo. Pojavljale se bodo tudi nevihte in močnejši nalivi. Jutri zjutraj in dopoldne bo še oblačno in deževno. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter. Sredi dneva bo dež od zahoda ponehal, popoldne se bo delno razjasnilo. Jutranje temperature bodo od 9 do 15, na Primorskem okoli 17, najvišje dnevne od 12 do 16, na Goriškem in ob morju pa do 20 stopinj Celzija. In to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.